član, gospod MARČIČ Simon, stari divjak, je zopet pri nas na kontroli. Ima veliko srečo, da ima srečo, ko pade. Njegov zlom se šte še ni čisto zazdravljen, ampak upamo na najboljše. Tako da, upam na najboljše, ko bo zmagal, ne pozabiti moje slike pobeciti na pamet. Super. To se vse, da je gips, gremo. Super so občutki, ko lahko spet dam gas, tako da malo še ojačam, pa let's go racing. Danes je 14 dni do štarta, tako da more than enough. Pripravili smo ti pa tudi set kladiv in seveda original za profesionalca, tvoj special edition. Svaka čas, hvala. Tako hudo. Vedno sem si želel imeti promodel kakega športne rekvizita ali pa repliko čelade ali pa oblačil. Do sem pa promodel Hamra Special Edition Hagi. Ja, zdaj sem spakiral še zadnjo orodje, ki ga bom zelo zraven v Peru na ladjo. Zdaj še je čas za nekaj malega treninga, finalnih priprav. Kar zaključujemo zadnji trening pred relijom Dakar. Lahko rečem, da je Simon vrhunsko, fizično in psihično pripravljen. Saj ga pri treningih nisem šparal, tako da vso srečo Simon in dosti je uspehal. Ne? Hvala te. Iz profi tima smo, mislim, da kar dobro zajela tudi specifiko, ki jo rabim pri mojem športu. Meni se je bilo nekaj problemov tudi z poškodbo zapestja, tako da tudi to smo mogla vmes sanirati, bom rekel, ampak zaenkrat ful dobro kaže, dobro se je šlo in jaz sem optimističen, da lahko napadam vrhunski rezultat letos.